z gospodom Jožetom Vidicom, baritonistom, ki je za vlogo Lorenca v operi Črne maske in na operi Ljubezen kapital dobil nagrado Prešernovega sklada. Mislim, da si vmes že prebral vprašanje, ker sem jih pustila odprta, ampak gremo. Pevci niso tako odprti ljudje, ste mi dejali pred kratkim. Zanimivo, ker mi o pevcih mislimo drugače. Kakor kdo. Nekateri so zelo odprti, zelo pokažejo svoje občutke. Jaz ne sodim v tisto kategorijo pevcev, želim imeti svoj mir, svojo zasebnost. Tudi, ko grem po ulici, nekako skušam čim manj vzbujati pozornost. Nekako je to v nasprotju s tem, kar okolica pričakuje, kar smo na odru, ljudje nas gledajo, nas opazujejo. Pa vendar, ko sem na odru, vem, da sem na odru in mislim tudi, da sem drugačen. Lahko živim za tisto, kar tudi sicer v zasebnem življenju morda sploh ne bi nikoli poskusil, nikoli pomislil nekaj takšnega, ali pa morda na odru počnem stvari, nad katerimi bi se sicer, oziroma se sicer zgražam. Tako da, ja, nisem tako zelo odprt, kot so nekateri moji kolegi ali pa kolegice, ampak to je stvar vsakega posameznika. Koliko drži rek, da je v operi še najlažje peti? 100%. Ne moramo razložiti ozadje tega reka, zato lepo prosim, gospod Jože. Ja, v bistvu, jaz tem rekom tako, da ko pevec stopi na oder, ima ob sebi veliko ljudi, ki znajo peti, ki vedo vse o petju. In tudi pride odrski delavec pa reče, poslušaj, tisto pa ni pa najboljš, ne? Ja, ni bilo, vse samo pri sebi to dobro vem, ampak zdržati vse te pritiske, ki so v teatru, je včasih za pevce zelo težko. Ogromno velikih talentov, ljudi, ki imajo prelep glas, ki so čudovito muzikalni, ki vizualno perfektno izgledajo, na odru ne zaživijo. Zato, ker so ti pritiski na pevca preveliki in enostavno pod pritiskom javnosti in kolegov mora se kdo pregorja. Imeti moraš trdo kožo, da preslišiš vse govorice in predvsem je važno to, da zaupaš samo sebi, da tisto, kar delaš, delaš dobro, da za tistim stojiš in če imaš srečo, ti uspe. Koliko za vas velja, da več kot zmoreš, več moraš narediti? Ja, to ko so se pogovarjali pred dnevi, se je to navezovalo na moje delo, siceršnje delo s kolegi, kjer skušam delovati kot dirigent, kot umetniški vodja, predvsem slovenski oktet. Je v tej zgodbi. Pričujem, ki ga vodite od leta 1997, pozabila sem povedati nekaj uvodnih besed in da imate na svojem repertoarju opernem že več kot 30 vlog, ki jih lahko zdaj tako odpojete. Ne, vsekakor, gospa je že prepovedala. Veste, za te vloge živiš, s temi vlogami hodiš po svetu, jih poznaš do obisti, ampak če bi zdaj moral nekaj vzeti, kar sem delal pred desetletjem, bi moral kar dobro ponoviti. Da se pa vrnem na tisto prejšnje, ja, seveda, človek, ki je sposoben, ki ima talente, tak mu treba veliko naložiti, da bo dal še več. In ja, če imaš nek talent, ki ti je bil dan, ga moraš izbrusiti in narediti vse za to, da boš upravičil svoj obstoj, svoje umetniško poslanstvo in ja, biti neizprosen do samega sebe. Ob tem pa, ko si trd in priganjaški do sebe, pa nehote priganjaš tudi okolico. Vsaka stvar potegne nekaj za seboj. Sedite, bo kolega nadaljeval, je stavek dirigenta, ki se ga na smrt boji vsak pevec. Vi ga niste doživeli in mislim, da ga ne boste. Upam, da ne prav kmalu. Ja,
da vas pošlje v kot, da ne boste peli? Da pride nekdo drug. Da pride nekdo drug. To se dogaja. Včasih imaš tudi slab dan. Največkrat je pa to zato, ker pride nekdo, ki je morda bolj sposoben, ki hitreje dojame neko vizijo. Tako je, ko jaz dobim neko partituro, s katero se ukvarjam, si ustvarjam svojo zgodbo, na svoj način dojamem stvar, s katero se ukvarjam, na svoj način iščem pot do tega lika, kako bo lik zorel. In potem se ti zgodi, da prideš na prvo vajo in dirigent reče nekaj, kar nisi pričakoval. In biti moraš zelo hiter v svoji glavi, da dojameš to njegovo vizijo in da jo hitro tudi realiziraš. Ker, ja, običajno delamo s takimi ljudmi, ki so zelo sposobni, ki imajo zelo izdelan svoj profil. Ki so zelo tekmovalni. Ki so tudi tekmovalni, seveda. In moraš upravičiti svoj obstoj. Ker če tega ne narediš dobro, potem bo prišel nekdo drug in ti boš lahko nekaj časa počival. Če imaš pa ta dar, da se hitro učiš, da si prilagodljiv, da znaš neko situacijo na odru hitro realizirati, potem te tak dirigent ali režiser sprejme, te ima za svojega in ti zaupa. Kar je pa zelo pomembno, ker s tem zaupanjem nek dirigent ali režiser pomaga pevcu, da pridobi samozavesti in da tisto, kar dela, resnično lahko naredi tako, kot si vsi okoli njega želijo. Tako da, ja. Vsekakor si pevec ne želi, da bi mu poslušalec rekel, da dobro igra. Bistveno je, kot pravite, da peti živi na odru. Kako peti živi na odru? Lik živi na odru. Jaz v operah skušam ta lik živeti. Čim se skušam ukvarjati z nekim lepim tonom, z neko mislijo na to, da bo res perfektno neka fraza odpeta. Ja, se zgodi, vse pri meni se zgodi s tem, ko razumem lik, ko ga dojamem in ko se poglobim v njegovo psihologijo, ko začutim tisto, kar ta lik živi v svojem življenju in če mi uspe, kadar mi uspe, potem vloga živi samo od sebe. Jaz te vlogi posodim samo svoj glas, svoje telo in ta lik hodi po odru in živi tiste 3-4 ure svoje življenje, potem pa ga živi in stopi nazaj noter. Ampak v enem obdobju sta se pa lik in vaše življenje zelo močno prepletla. Ko ste pripravljali vlogo Lorenca v Črnih maskah, se je poslavljal Lorenco in nekdo se je poslavljal iz vašega življenja. Kako ste odživeli to? Poglejte, življenje je sestavljeno iz rojstva, smrti, vmes pa človek, ki živi, ima zelo polno življenje. Če ima srečo, ga lahko v polnosti živi. Ja, poslavljal se moj oče. Težko obdobje, sploh, ker sem vedel, kaj me čaka, kaj moram narediti, da je potrebno vlogo naštudirati. Vlogo, ki ni lahka, vlogo, za katero pevec, ko jo zna, dejansko stori 3 ure na odru, brez prekinitev, jo mora res obvladati. In ja, nekako, na nek način je res to sopadalo. V enem delu Črnih mask, to je prizor v katafalku v grobnici, ta drugi Lorenzo, na parah gleda samega sebe in se sprašuje ob svojem življenju, kaj je naredil, ali je dobro živel, ali so bile njegova dejanja plemenita, ali je pustil za seboj neko prijetno sled, nekaj, po čemer bodo ljudje se ob spominju na njega
so minili z nekimi prijetnimi občutki in težko je brati te besede, težko je peti te besede v glasbi, sploh Mareka Goja, ki je vsaki besedi dal poseben ton, posebno barvo. Noben stavek se ne ponovi, razen eden, ko sreča svojo ženo in jo ne prepozna. Besede, ki so zelo globoke in zelo človeku dajo veliko razmisliti, so bile nikdar več, da ne boste videli, senjora, ko govori svoje ženi o tem, da ga ne bo nikoli več videla. Seveda, prisikava se ti odnos tega lika, njegovo življenje, življenje tega lika, življenjem pokojnega očeta, ki je nekako v tistih zadnjih tednih imel res trdo izkušnjo, bolečo izkušnjo svojega odhajanja. In to te nekako ti da drugo dimenzijo. In ko je potem na eno od predstav prišla mami, je rekla, veš, marsičem sem videla v določenih situacijah očeta, kako, pa ne zgolj z nekom kretnjo, ampak oči so tiste, ki govorijo o tem, kaj se v človekovi glavi dogaja in kako to živi. Lorenzo se je zgodil potem, moram reči, uspešno. Zelo vesel sem, da sem ga zmogel naštudirati, da sem ga zmogel tudi dati v življenje. Je pa tako, tudi težka izkušnja je tista, predvsem težka izkušnja je tista, ki te premeniti, ki ti pomaga, da zoriš kot človek. In mene je ta izkušnja s študijem črnih mask na nek način spremenila, mi je dala neke nove dimenzije v mojem življenju, predvsem v mojem razmišljanju. Morda sem postal bolj strpen, bolj razumevč za to, kaj se dogaja okoli mene. In upam, da boljši človek, upam, to vedo drugi, se trudim. Hvala lepa, da ste delili to izkušnjo z nami. Hvala tudi za vse operne vloge, ki ste nam jih podarili. Gospod Metod Pevec je dobitnik nagrade Prešernovega sklada za scenarij in režijo dokumentarnega filma Aleksandrinke. Režiser, scenarist, pisatelj, igralec. Njegovi filmi, če jih ne štejem samo nekaj, Lahko noč gospodična, Estrelita, Pod njenim oknom, Carmen, so izjemno priljubljeni med občinstvom. In to ne samo pri ženskem delu. A naj se vrnem k Alexandrinkam, kot na Goriškem pravimo Aleksandrinkam, gospem, ki so šle v Egipt čuvati tuje otroke. Moje prvo, zelo neposredno vprašanje bo, kako so Aleksandrinke prišle do moškega in to še Ljubljančana? Že prvo, najprej moram reči, sem vsakič, ko ste omenjali pevca Trzno, tako da sem zelo vesel. Se smejal, mesto. Tako sem zelo vesel, da ne sedim tam, ker bi trzal ves čas, ker bi bilo res prehudo, tako da s tem imam nekaj izkušenj v življenju. Nekoč tudi, ko sem posnel svoj prvi film z nesrečnim naslovom Carmen, kaj mi je bilo treba tega, in so potem ta film citirali, nekje je verjetno pisalo, da bo predvajan film Carmen, Metoda Pevca, prevedli so pa, ker je bilo na Hrvaškem, da bo tam na sporedu dva filma. Prvi se imenuje Carmen, drugi pa Metoda Pevača. Tako, toliko imenih, zdaj pa peva. Ker smo se že prej pogovarjali o tem nesrečnem imenu, pri čemer sploh dvomim, da je kdo v moji družini kdaj dobro pel. Sodeč po meni, no.
kako so lešandrinke res so prišle same do mene. To se mi zdi, da mogoče na nek način, da so me poklicale, no. Majčken ženo, ne, da bi zdaj hotel iz tega potegniti kakšen poseben nauk. Botra tega je bila pa gotovo Dorica Makuc, pionirka raziskovanja te teme na Slovenskem, ki jo je celo raziskovala v tistem obdobju, ko je bila tema še globoko pod, bi rekel, ključem hišne diskrecije, da ne uporabim kakšne druge besede. Ko je bila tema še bolj nedostopna, takrat je ona pač nekoč mi poklonila svojo knjigo in ko sem to knjigo prebral, sem seveda začel sanjariti o filmu. Igranem najprej? Najprej igranem, seveda, potem so se te sanje, potem sem začel celo nekaj pisati, potem pa mi je bilo jasno, približno, ko je zgodba prišla na parnik 19. stoletja, da sem že prekoračil proračun slovenskega filma, da boš da neham. Parnik je drag? Ja, če je v 19. stoletju, če ga je treba najeti, če ga je treba poslati na morje brez parnika, pa ni tega filma, ne. Parnik, vapor je povezoval Trst in Afriko, ne, in to je bila ključna vez, brez tega ni zgodbe, ne. Tako da se mi zdi, da je to pač ena največjih slovenskih nacionalnih zgodb, ki je bila dolgo spregledana samo zato, ker so bile pač junakinje ženske in ne moški, drugače bi bila tema povzdigne naprej. In pravzaprav toliko pravzaprav o tem, zaradi tega, ker to predašanje s to temo je bilo potem trajalo več let. 3 leta ste se ukvarjali s tem. Ja, 3 leta. In zgradili ste ga na 2 bregovih. Na enem so slovenski otroci iz Vipavske doline, ki so ostali brez mater, na drugi otroci v Egiptu, ki so to mater dobili. Zanimivo bi bilo slišati vaše mnenje, koliko je materinstvo sodobna tema? Težko odgovoriti, da je to sodobna tema, zato ker je to večna tema. Ampak ne govorimo dosti o tem. Ne gledamo filme o materinstvu ali pač? Zdaj sem malo presenečen, ker je materinstvo vedno tako nekaj samoumevnega. Seveda zdaj najprej v spomin pridejo tiste pesmice, ki smo jih morali za 8. marec ali za kakšen drug praznik prepevati o materinstvu, ki mi nikoli niso bili všeč, ker nisem nič čutil. Ker nisi znal peti? Ja. Najbrž res in še vedno sem v krču, moram povedati, da povem edinokrat, kadar ima kdo od mojih otrok ali žena, kdorkoli rojstni dan, potem se potrudim, nalaž. Res, to je velika borba z lastno voljo, da zapojemo tisto vse najboljše. Celo spodbujam svoje, dajte, potrudimo se, to je treba premagati sramo v tem trenutku. Tako da že sama ta zmaga nad sramom je darilo. Prav metod, gledajte, sedite med 3 vrhunskimi pevci, gremo. Ne, jaz imam eno travmo, kar se tega tiče, tako da po prvici povem, kar se petja tiče, tako da od takrat naprej nisem več pevt. Vzela sem šala. A je materinstvo, nismo sploh ja, pogovorila? materinstvo, napejmo. Bom poskušal biti zelo kratek. V bistvu, ko sem ta film začel snemati, sem bil prepričan, da je to film o nečem drugem, da je to film o emigraciji, o revščini, o dojiljah in tako naprej, o tej neki mizeriji in tako naprej. Šele na koncu se mi je počasi izkristaliziralo, da je to res v bistvu zgodba o materinstvu, o vprašanju materinstva. In tisto, kar je mene osebno šokiralo, pravzaprav je to, da sem tudi jaz sam razumel materinstvo kot nekaj popolnoma samoumevnega, nekaj, kar tudi smo vsi navajeni nekako pripisati, tako rekoč DNK-ju ženske, tako rekoč genskemu zapisu, zato ker si v resnici vsi želimo, da bi bilo materinstvo nekaj res zanesljivega. Bolj zanesljivega, kot je zanesljivo nebo, bolj zanesljivega od vsega, zato ker smo seveda dolg, kar precejšnje obdobje od te zanesljivosti dejansko odvisni, fizično odvisni kot otroci. Tukaj pa se je seveda izkazalo, da so ženske odšle, da niso postale matere, pozabimo, šle so, ko so bili otroci dojenčki. In se materinstvo pravzaprav ni vzpostavilo. Izkazalo se je, da tega materinstva ni v genih. Da to materinstvo
morda deloma na neki hormonalni ravni ob spremembah v telesu, potem pa je očitno to materinstvo nekaj, kar se razvija in gradi v odnosu tega malega, rastočega otročička in matere same. In od tod je seveda tudi to zelo neokusno obsojanje teh žena, ki niso mogle, niso imele priložnosti, da bi, pravzaprav, kar je zelo tragično, da bi to materinstvo v sebi sploh razvile. In je umrlo, kot bi umrl otrok. Enako je to. In to je samo občutek in to kot tem materinstvo. Ampak te gospe, ki so odhajale v Egipt, so pravzaprav tam zaživele, postale uspešne, zelo cenjene v bogatih in premožnih intelektualnih egipčanskih družinah. Torej, ena se je povzpela na dvoru. Ja, te zgodbe so zelo različne, seveda ne ena se je povzpela na dvoru, praktično je ena cela slovenska vas, Gradišče v Vipavski doline, je pravzaprav servisiralo kraljičin dvor. Dobesedno tako, če se je rodila v Gradišču, so jo je že mama in potem cele družine, rodbine, so jo pravzaprav že pripravljali in vzgajale za to, da bo delala na dvoru kraljice Faride. No, mislim, nekaj družin, predvsem družine Vovk in tako. Druge so delale druge, zgodbe so popolnoma različne. Preprosto res je, da je pač tudi najbogatejša tujka v Aleksandriji bila slovenskega rodu, da se je rodila kot Joža Sedmak. In tako da usode teh žensk so zelo različne, zaradi tega, ker so tudi odhajale zelo različno. Nekatere so odhajale kot matere, ki so prekinjale dojenje in so šli za dojiljem. Najprej smo slišali za te zgodbe. V resnici so bile te zgodbe najmanj tragične, zaradi tega, ker je bilo to neke vrste sezonsko delo. Šle so, letos so dojile tujega otroka in so se večinoma vračale. In vračale so se pa zato, da bi rodile še enega svojega otroka. In da bi potem spet šle za kakšno leto na sezonsko delo v Egipt in tako zaslužile. Potem drugo so bile mlada dekleta brez otrok, brez družin, ki so odhajale za guvernante za dobrim zaslužkom. In proti koncu, predvsem v obdobju fašizma, so odhajale zelo izobražene ženske. Seveda, ker je bilo to področje pod Italijo in zaradi fašističnih prijemov političnih, seveda, niso dobile službe v domovini in so šle rajš tja, kjer so delale na zelo uglednih položajih. Ena je bila pač zelo znana, je bila guvernanta pri Butrasu Gali oziroma njegova osebno. Tako da vse zgodbe so zelo različne, težko, nemogoče jih je postaviti pod skupnim imenom. Vsekakor si morate ta film ogledati, ampak mi dva nadaljujemo. Jaz sem si ga že. Ja, občinstvo. Zanimajo vas ženske teme. Tudi pri vaših igranih filmih. Je mogoče, da se vam je moški svet uprl, ali ste čisto nehote postal privržen od ženskega sveta? No, moški svet me pač ne zanima kaj dosti, mislim, manj. Stvar je zelo, mislim, vedno me to sprašujejo, ampak jaz imam vedno zelo banalne odgovore. Očitno ne prepričate dovolj. Ja, ampak mi ne ostane kaj dosti drugega, kot da... Imate radi ženske? Ja, absolutno to zdaj, vse ni zapovedati koliko. Ampak... Obstaja tudi nekaj zelo banalnih dejstev. Jaz sem pač odraščal z dvema sestrama, ena je bila približno mojih let, ena je bila pa kar 13 let mlajša, še več, tako da je bila na nek način moja prva hči. Nehote zaradi določenih družinskih razmer. Tako da v tem ženskem okolju sem se udomačil in mi je bilo ves čas nekako milejše. Pa še sam sem bil malo bolj plašen, nežen fant, ki ni zdržal te nasilne fantovske družbe. In sem se bolj, recimo, kikel držal, ali kako ne rečem, to je dejstvo, in sem vedno imel bolj več prijateljic kot prijateljev. Pa še nekaj se mi zdi, no, čistko, če pa pomislim načrtno, čistko, zakaj pravzaprav se tolikrat te ženske pripeljajo v moje zgodbe? Ne vem, vse, kar se filma tiče, je moški svet hitro žanrski. Zelo hitro, ne? To so zelo različni filmi, v katerih moški nastopajo, pa so to lahko vojaški, kriminalni, ne vem, kakršnikoli. Ženski svet pa bolj išče neke nežnejše, subtilnejše zgodbe, tudi nekaj žanrskih, se poznamo te
Ampak ti še ena reče, da so v bistvu, da so ženske zgodbe manj povedane, manj izkoriščene kot moške. Več je rezerve. Pa tudi več tveganja. Da čisto zares pribijemo moške na križ, rekli ste, da tako kot moški flirtajo z ženskami, tako flirtajo z življenjem samim. Še enkrat. V intervjuju, ki sva ga imela pred nekaj leti, ste mi rekli, da tako kot moški flirtajo z ženskami, tako flirtajo z življenjem samim. To je... Ja, človek boga, kaj se boje v intervjujih. Resnici ne ljubo v intervjujih, včasih tudi malo bežimo pred resnico, včasih se tudi malo skrivamo. Ali zato, ker se bojimo razkrivati, ker si misliš, ok, moram dati ta intervju, sploh filmarji moramo včasih zaradi promocijskih razlogov, pa ne veljaš to ti, ampak da tudi kakšne nespodobne intervjuje, da te imaš kakšne odgovore. Naj je bil zelo spodoben. Čeprav sem ga začela z rumom, se mi zdi, a ne? Ja, ker ste imel tako tremo pred premiero. Metod, hvala lepa. In evo, ostalo tako. Bernarda in Markus Fink. Mezzosopranistka Bernarda in bas-baritonist Markus Fink sta nagrado Prešernovega sklada prejela za zgoščenko Slovenija in odmevni cikel koncertov po Sloveniji z osrednjim koncertom, ki sta ga izvedla 8. februarja 2012 v ljubljanski operni hiši. Torej, gospa Bernarda, vi ste svojo pevsko in glasbeno izobrazbo pridobila na Višjem inštitutu pri slovitem teatru Colón v Buenos Airesu. Debitirala ste v Menotevi operi Amelija gre na ples, pisalo se je leto 1982. Nekaj let kasneje ste v Argentini zmagala na tekmovanju Novi lirični glasovi, kar je odločilno vplivalo na vaš prihod v Evropo in tu ste začela vrhunsko koncertno kariero. Uveljavila ste se predvsem kot interpretka glasbe iz obdobij pred romantiko, sicer pa se vaš repertoar giblje od zgodnjega baroka pa vse do 20. stoletja. Vaš brat, gospod Markus Fink, je, kot pravite, naravni pevski talent in o tem ga bom kar takoj povprašala. Kako ste lahko naravni pevski talent, pa so vas rosno mladega iz Argentine poklicali, naj pridete pet v Salzburg v Otela, čeprav manjšo vlogo? Ja, tako rosno mlad nisem bil, 40 let sem imel. 40. To pa res niste. Ja, če bomo živeli do 100, potem je to rosno mlad. Ja, moja življenjska pot je res nekaj posebnega. Pravzaprav Slovenc biti v Buenos Airesu, pa želeti biti družinski oče, pa usklajevati nekaj želja in talente, ki... Vi ste profesor na univerzi. Ja, jaz sem se šolal, jaz sem končal, diplomiral kot inženir agronomije in sem skoraj 17 let poučeval na fakulteti, kjer sem doštudiral. Ja, istočasno pa pel, ampak si nisem videl takrat, da bi samo lahko od glasbe živel, v Argentini bi bilo itak to nemogoče. Smo pa pač iz take družine, se je veliko pelo in Bernarda pravzaprav, čeprav je mlajša, veliko mlajša od mene, mi je pokazala pot in to moram tudi javno priznati. Hvala lepa. Veliko je riskirala in sem tudi videl, koliko se matra, da bi ja šla še celo mimo tistih klišejev, ki so bili v družini, pač pevka, to veš, to je nevarno. Ampak bo že sama polk je povedala o tem, kako je bilo to. Ja, sem potem videl, da pravzaprav, če pa ona, ki je mlajša, tale frkljca, ne, tako uspeva, zakaj ne bi jaz vsaj poskusil. In vam je tudi vam uspelo. No, 22 let živim od tega zdaj že. Poglejte, kaj pomeni biti rojen v Argentini, v Buenos Airesu? Kakšna je vajna zgodba? Tam lahko. Mene gledate, sem dala očala od sebe, zato ne vem. Kaj pomeni?
Kako je prišlo do tega, da ste se rodili v Argentini? Ja, vojna. Vojne naredijo te stvari. Nažalost je morala se cela družina očeta umakniti leta 1945 čez avstrijsko mejo, najprej na Koroško, potem v Italijo in vse to je trajalo 3 leta, preden so šli v Argentino. Z njimi je odšla mama in še 2 njeni sestri, ona 2 sta bila že fant in punca, oziroma ženin in nevesta. Ja, enostavno niso mogli tukaj ostati. Oče danes ne bi bil pri življenju, sicer spet ni, ker sva včeraj izgubila očeta v Argentini, je včeraj pač prestalo njegovo življenje. Polni me pa ena ogromna hvaležnost v bistvu, ker s tem, da se je on umaknil, je on pokazal, da ima svoje načela, svoj način življenja, svoje vizije, svojo kozmovizijo o človeku in s tem, da je izgubil domovino, kar je bilo za njega in za celo družino zelo hudo, je nekako odprl svoja krila in ostal to, kar je. In zato imam veliko spoštovanja do njega. Mi smo pa kot prva generacija, oziroma kot druga generacija, tako rekoč, jaz osebno sem imela skoraj občutek, da sem sama tukaj rojena in da sem tujka v Argentini. Ker smo bili, doma je bila majhna Slovenija. To je bilo vse slovenska, ne. Pelo se je slovensko, govorilo se je samo slovensko, imeli smo dosti knjig, hvala Bogu, slovenske šole ob sobotah in zbore. Teta je dirigirala kasneje zbor, kjer sva leta in leta pela, mednarodni repertoar, zame je bila to glasbena šola, ker za učenje instrumenta ni bilo denarja, 6 otrok, tako, da ne bom predolga. Ja, cel proces, a ne, ker smo potem nekako morali se le uživeti v argentinsko okolje in to, da sem začela v operi, je bilo ena strela z jasnega, ki me je enkrat kolo v glavo, v časopisu sem videla audicija za operno šolo. Sama opera sploh nisem pela, v zboru smo imeli eno profesorico, ki nas je malo vežbala, ne, glasovno, in 2 arije mi je dala od kontese, a ne, od grofice iz, torej kot sopran je katalogirala tedaj. In tako se je začelo začel težki proces. Vedela sem, da moram peti, da nekaj je v meni, jaz sem študirala na univerzi, ampak nisem mogla končati. 1 leto mi je manjkalo, da bi naredila vzgojne vede. On je imel, on ima tako zvezdo, se je rodil in njemu se je vse kako odpiralo. To, kar naprej ponavljate, da ste se vi mučila, njemu je bilo pa dano. Prosim, še danes je tak. Jaz se pa sprašujem, pa zvijam, pa bi ali ne bi in tako dalje. Samo potem je pa le prišlo do tega, da je tisto, da sem jaz 5 let se borila v tisti operni šoli, njemu pomagalo, da se je tudi spod stopil. Samo seveda, brez vsake šole. Naravni talent. Kako se kot brat in sestra razumeta na odru? Kdo je šef? Ne, to ni resnica. Zdaj vprašanje, kaj pomeni biti šef? Tisti, ki ga treba upokati. Ni nujno. Ne, ker velikrat je intuicija veliko važnejša in močnejša, kot pa tisti, ki razmišlja. Jaz sem tista, ki bolj razmišlja. Sicer seveda, če si pevec, moraš imeti trebuh, srce. Brez tega ne gre. Samo z glavo se ne da soglašati pevca. Ampak ne, on ima eno. Gospod Markus, kakšna je, ko ukazuje? Ona samo pogleda malo na stran, takole pa vidiš, da nekaj zavlačuješ, gremo bolj naprej.
pa moraš kar, ne, se je prav, eden more voditi, ne, predvsem, ko smo v duetu, takrat je res eden, ki svoj tempo, ta puls naprej vodi, ne, in če se glih ne najdeva, potem jaz pustim, da ona vodi, ker ima veliko glasbeno intuicijo. A lahko nakratko razložita koncertni recitali napram nasproti operi? Zakaj ste vi se odločila za recitale med drugim in vi za opero? Jaz mislim, da to je danost, a ne? Tako kot imamo vsi eno danost, ki jo čutiš že od začetka nekje, da te nekam vleče oziroma nekam poriva ali da ne moreš preprečiti nečesa, ker je enostavno v tebi. Jaz sem čisto od vsega začetka, čeprav sem delala operno šolo, vedela, to ni ta moja stvar. Moje sanje so, da bi jaz kot operna pevka pela koncerte, Bachove kantate, pasione, oratorije in pesmi, recitale. Od vsega začetka mi to bilo in sem takoj že začela iskati like, recimo pevk, katerim je to uspelo in to me je nekako počasval, ampak sem bila zmeri malo ena čudna žvalca tam med tistimi opernimi pevci, ki so bili tako samozavestni in tako glasni in tako dalje. Jaz sem bila pa tako bolj ena skrita violica. Gospod Markos, pri vas je prevodilo? Jaz moram tukaj izpostaviti sledeče. Jaz sem imel to srečo, da sem v slovenski skupnosti imel možnost nastopati tudi v gledališču. Tam v Buenos Airesu smo imeli slovensko kulturno akcijo, ki je koordinirala razne stvari. Med drugim je bil tam gledališki odsek in smo bili še mladi študenti, smo dobili večkrat ponudbo za sodelovanje pri kakšni igri. Tako so bil recimo Deseti brat, pa take vloge sem z veseljem odigral. Zdaj, važnost sistematične šole, jaz seveda ne bom tega osporaval, še daleč ne. Vem pa tudi, da šola te lahko lepo uniformira. Jaz s tem, da nisem šel pač skozi to šolo, seveda imam težave, ker mi manjka marsikiro znanje. Znam pa veliko opazovati naravo in zelo rad opazujem tudi človeške odnose. In ko sem prvič stopil na odru v Salzburgu, v eni operi, to je bilo na majhni vlogi v hotelu, se mi je zdelo čisto naravno, da sem na odru. Ravno zaradi te izkušnje, ki sem jo imel v Buenos Airesu. Kar se pa tiče opere, samospeva, oratorija, včasih so se to bolj delili, so bili pevci to ali ono. Jaz mislim, da saj meni osebno zelo pomaga, da se ukvarjam z vsemi tremi zvrstmi. Namreč, če lahko podam en lik, tako da služim enemu liku in razumem to psihologijo, ki je vzad in se v to dramaturško obliko spravim, tako da svoj del odpojem in odigram, tako da drug mu da možnost tudi, da eksistira in da mi da on možnost, da jaz eksistiram kot lik, potem vidim, da je tudi zame lažje, ko sem čisto sam, vis-a-vis ene lepe poezije, ki ima eno glasbeno obliko, kot je samospev, da lažje zapojem tudi samospev, ravno zato, ker razumem tudi tisto logiko, ki jo ima gledališče. Seveda, v drugi obliki, v bolj dozirani obliki, opera je le opera, samospev je pa samospev. Moram priti do tistega viška, ampak ne več, ne manj. Če je premalo, je slabo, če je preveč, pa tudi. Pravijo, da se pri samospevu, da ni moč razkazovati glasu. Drži to? To sploh ne drži. So neki taki klišeji. Sem poznal ljudi, ki so rekli, jaz pa se Schubertom ne ukvarjam, ker mi bo glas pokvaril, ali pa bom imel manj volumna, ampak imaš take samospeve, recimo kot Erl König, Schubertom ima 4 vloge. In ena od tistih je kralj in moraš tam orenk zapeti, ker je polno klavirja. Moram reči, da je samospev velik izziv tudi za igralce. Tudi za igralca, ne samo za pevca. Težava je pa, če samo kratko dodam, da seveda ti moraš biti igralec, ampak težava oziroma izziv je, da ti ni dovoljeno premikati se, recimo. Mene zelo moti, če je gestika prevelika pri pevcih recitalov, samospevov.
tako da moraš zelo ponotranjiti tisto vlogo in z glasom izražati vse to, kar ne moreš s kostumom ali z gibi. Ampak vam uspe, sem nedavno tega brala v čekaškem dnevniku kritiko vašega nastopa, da ste s pogledom šla tisoče in tisoče kilometrov stran čez dvorano in odpela vrhunsko, ne znam povzeti besed. Tako da tudi brez gestike je... Ja, jaz sem recimo navdušena na tako opero, kjer ni velikih scen, po amerikansko, ampak kjer je vse bolj minimalistično, ker mislim, da lahko, če je režija odlična in če je pevc zelo povzame to, kar z majhnimi stvarmi in samo z očmi, tudi v veliki dvorani lahko ogromno dosežeš, ne govorim o sebi, ampak o drugih talentiranih. Če se vrnemo k ženskim temam, je zagotovo petje poklic, kjer so ženske enako plačane kot moški, ker Leonore ne more zapeti moški. Ja, to je ena stvar, ki sem jaz odkrila pravzaprav pred nedavnim, kakšno srečo imam, ker ko bereš v časopisu, lansko ali pred nekaj meseci sem brala, jaz pozavam številke takoj, za koliko procentov, ampak je bila velika vsota, velika šifra, razlika, koliko za isto delo ženska manj zasluži od moškega. Tedaj sem pa postala, zamislila in sem rekla, res imam srečo, ker v operi rabiš žensko vlogo, sopran, mezzosopran pri kvartetih, pri koncertih, pri Animaši, Schubertovi, Zmeri in ti ravno tako je važno sopran kot bas, ne? Stopite na oder, tišina in začnete peti, gospod Markos. Kaj se zgodi v vas? Vam je kdaj... Srce mi skače, ampak rečem, hvala Bogu, da te imam. In prosim Boga, da mi da tisto moč v izražanju, da bi svojo potrebo, da sem na odru, s to potrebo tudi zadostil neke želje, ki ima publika po nekem drugem svetu. In po koncertu sem že večkrat odkril, najboljši je, da pevc čim manj govori s publiko, ker si jih nehote peljal v en tak lep svet, ko ti rečejo hvala lepa, najboljši, da si tih, ko se prikloniš in sam tudi počas padaš iz tistega sveta spet nazaj v realnost. Pripovedoval ste mi, da vas je enkrat zaneslo med petjem zelo na začetku v eno močno čustvovanje. Se da naučiti, da vas ne zanese znova? Ja, to je velik problem. Vem, se spomnim, o čem sva govorila, o 22. pesmi Dreizonen v ciklu, Schubertovem ciklu Zimsko popotovanje, ki začne s tragedijo in potem je 24 pesmi do konca, ko ta protagonist, lahko sem to jaz, lahko kdorkoli v tem primeru, dobro, imam jaz to besedilo in ga poustvarjam, me je enkrat orang zaneslo, da sem bil čustveno čisto razgaljen, bom rekel. Pred diplomatskim zborom? Ja, sem se identificiral s to osebo, od takrat naprej imam zapisano v partituri, to nisi ti, vstani zunaj. Ja, torej ta gospod, ki je to doživljal, je videl tri sonce. Tri sonca? Dva sta bila v njeni lepe oči in en tisti ta prav, ki je počas šel včas dal, ne? Nisem si želela kariere, hotela sem samo peti, ste pred leti povedali za enega od slovenskih časopisov, še vedno pojem in to na tak način, da sem o tem lahko samo sanjala, gospa Bernarda. Zaključim z vašo mislijo ali s kakšnim izsekom? Ja, jaz občutam res, spet sem danes že omenila hvaležnost, ker nikoli nisem želela kariere, želela sem si peti, to je resnica, in nikoli nisem stremela za tem, da bi bila tukaj, kjer sem danes.
In to, da sem lahko storila to pot, je zame ogromno življenjsko darilo, za katero sem vam za zahvaliti nešteto ljudem. Jaz sem prepričana, da to, kar smo, nismo samo mi, to, kar smo, so vsi te ljudje, ki so pripomogli, da smo to, kar smo. Ne samo starši v določenem trenutku končajo svojo funkcijo in potem iščeš druge starše oziroma druge inšpiracije, ki so včasih tudi popolnoma različne. Tako je vsaj moja pot bila zelo zverižena, ampak in ni končala. In prepričana sem, da je še ogromno stvari, poleg petja, ki mi bo lahko osrečevalo oziroma polnilo življenje. Upamo, veliko let še. Hvala lepa obema. Tako nekako smo sklenili naš izčrpen pogovor. Upam, da ste uživali. Sedaj pa k besedi vabim, zaključne besede gospoda župana mesta Kranj, Mohorja Bogataja. Spoštovane gospe in gospodje, nagrajenke, nagrajenci, prav težko mi zdaj po taki duhoviti razpravi morda vas nagovoriti tudi malce bolj monotono, ampak skušal bom biti čim krajši, da se bomo potem še kaj pogovorili. Torej, spoštovane gospe in gospodje, spoštovani gostje, tretje leto imamo v Kranju privilegij, da se v februarju z letošnjimi Prešernovimi nagrajenci lahko srečamo tudi v živo. Ob množici čestit, ki ste jih prejeli v dneh po podelitvi največjih slovenskih priznanj za dosežke na področju kulture, z veseljem in z velikim spoštovanjem dodajam še iskreno čestitko v imenu Mestne občine Kranj in v svojem imenu. Prešernova nagrajenca, pisatelj Zorko Simčič, slikarka Marlena Stupica, nagrajenci Prešernovega sklada, mezzosopranistka Bernarda Fink in baritonist Markus Fink, prevajalka Marija Javoršek, pesnik Gorazd Kostjančič, baletna plesalka Regina Križaj, režiser Metod Pevec in baritonist Jože Vidic. Še enkrat čestitke za vse tisto, kar ste nam dali z ustvarjalnim delom, vsak na svojem področju. Verjamem, da kot vsi veliki ljudje ustvarjate iz sebe in svoj talent nesebično delite z drugimi. Seveda naj pozdravim in se za današnje srečanje zahvalim tudi predsedniku upravnega odbora Prešernovega sklada, dr. Jožetu Trontlju in članom upravnega odbora. Pri izboru nagrajencev za leto 2013 ste opravili zahtevno delo in prepričan sem, da so nagrade šle v prave roke. V Kranju imamo že precej dolgo tradicijo druženja delavcev v kulturi in ljubiteljev kulture ob slovenskem kulturnem prazniku. Zadnja 3 leta pa srečanje združimo v pogovoru z vami, spoštovani prejemniki Prešernovih nagrad in nagrad Prešernovega sklada. Kaj bi narod brez kulture, brez lepih umetnosti, glasbe, plesa, gledališča, filma, pa tudi kulture urejanja prostora? Prav pri slednjem ima lokalna skupnost velike obveznosti, še zlasti tako staro mesto kot je Kranj. Zadnja leta smo imeli možnost, da smo s pomočjo evropskih sredstev prav v starem Kranju obnovili veliko stavbne dediščine in jo v zadnjem letu uspešno namenili prav dejavnostim na področju kulture. Mestna občina Kranj podpira tudi ljubiteljsko kulturno dejavnost in vsako leto namenja določena sredstva, kolikor seveda zmoremo, za programe in dejavnosti društva. Še vedno velikokrat slišimo, da je kultura strošek in si jo v težkih ekonomskih razmerah ne moremo priuščiti. Ne ponovim že velikokrat slišano. Ne kultura je še večji strošek, oziroma še huje. Brez kulture slovenskega naroda ne bi bilo več. V mestni občini Kranj ne mislimo tako in ostajamo zvesti sloganu, da je Kranj Prešernovo mesto, torej tudi mesto kulture. Spoštovani Prešernovi nagrajenci, spoštovani kulturniki, družbi veliko dajete. Ljudje, družba, pa vsak dan hitrejšem tempu, zamikom to prepoznamo, kakšen talent pa žal tudi spregledamo. Vesel sem, da je vaše delo dobilo mesto in veljavo, ki mu gre. Kot maloštevilen narod imamo pravzaprav veliko posameznikov, ki stopijo iz povprečja, tako doma
kot v svetovnem merilu. To je upanje za prihodnost. To je zgled za mlade, ki so šele na začetku ustvarjalne poti. In ja, nikoli, prav nikoli ni vredno odnehati na trdi, večkrat negotovi poti ustvarjalnosti. Naj se za današnjo prireditev zahvalim tudi Zavodu za turizem Kranj, sodelavcem Markom Marnežem, ki je pred 3 leti prispeval idealno zamisel za srečanje s Prešernovimi nagrajenci in Prešernovem gledališču, ki nas letos gosti v svojih prostorih. Na koncu lepo preživite današnji večer in si čim večkrat privoščite sprostitev v lepih stvarih, kajti kultura ste vi in mi vsi. Hvala. Spoštovane nagrajenke in nagrajenci, dovolite, da vam ob današnjem srečanju v Kranju poklonim eno skromno darilo. To so prevodi Prešernovih poezij, prevedeni v različne jezike, vezani v usnju. Hvala. Da naj vas povabim v Predverje, kjer je pač mestna občina Kranj poskrbela, da se bomo imeli še nekaj časa fajn. Tudi rum bo metod. Če boš ti rum, potem bom jaz zapel.